Lepo pozdravljeni. Tako kot smo najavili, že lepe kar sad nekaj konkretnih predlogov, ki smo jih oblikovali v državljanski listi. V glavnem se vsi nanašajo na tisto, kar te dni poslušamo in slišimo na protestih širom Slovenije. Tako da bi lahko rekel, da je državljanska lista poskuša prisluhniti protestnikom. Mi na splošno mislimo, da mora politika tem sporočilom, ki jih ljudje te dni dajo na javnih shodih po Sloveniji, prisluhniti, da mora dobro poslušati. Iz tega potegnem neke sklepe in seveda potegnem tudi neke ukrepe. Veliko tistega, na kar opozarjajo protestniki v teh dneh, je tudi sestavni del našega programa, programa državljanske liste. Nekaterih stvari nam ni uspelo izpeljati, zato ker nismo dobili ustrezne politične podpore in mogoče je to sedaj priložnost, da nekatere druge stranke ponovno razmislijo o naših predlogih. Če sem konkreten, naš prvi predlog se nanaša na odpoklic župana. Pripravili smo spremembe zakona o lokalnih volitvah. Bistvo teh sprememb je, da lahko najmanj 15% volilnih upravičencev v občini zahteva glasovanje o odpoklicu župana. Torej, teh 15% je seveda še stvar debate, tu se lahko odločimo za kakšne modalitete, malo smo pregledali tudi primerjalne ureditve, lahko naredimo različne procente za različno velike občine, ta odstotek, ki se ponaša, mora ugibati nekje okrog 15% ali pa od 10 do 15%. Torej, to je zahteva za glasovanje po odpoklicu župana. Če je takšna zahteva vložena, sledi splošno glasovanje po odpoklicu župana v občini. In če se večina tistih, ki so na tem glasovanju oddali veljavni glas, odloči za odpoklic župana, potem županu preneha mandat in razpišejo se predčasne županske volitve. Kaj pravzaprav ta predlog pomeni? Ta predlog bi dal recimo Mariborčanom konkretno zakonsko možnost, da odpokličejo svojega župana. Možnost, ki je danes v zakonodaji ni. Mariborčanom in seveda tudi občanom vseh tistih občin, kjer so izrazito nezadovoljni svojimi župani. Glede na to, da ljudje župana izvolijo, je tudi prav, da ljudem damo možnost, da župana odpokličejo. Niso nam najboljšeče rešitve, po katerih bi župana odpoklicali občinski svetniki, se ga tudi imenovali niso. Imenovali so ga, oziroma izvolili so ga ljudje. Druga stvar, sprememba volilnega sistema in uvedba preferenčnega glasu. To je že stara ideja, bi lahko rekel. Sam sem pri tem projektu sodeloval že v različnih vlogah, kot državni sekretar na ministrstvu za notranje zadeve, kot minister za javno upravo. In sedaj, ponovno. Torej, za kaj pravzaprav gre? Gre za idejo, da bi lahko volivci na volitvah, poleg tega, da glasujejo o strankah oziroma strankarskih listah, znotraj teh list tudi izbrali tiste kandidate, ki jim dajo prednost. In bi ta prednostni glas odločilno vplival na izvolitev kandidata, na to, kateri kandidat bo izvoljen. To je preferenčni glas. Znana ideja, v Sloveniji že večkrat v toku, vendar nikoli sprejeta. Zakaj ne? Moja teza je, da predvsem zaradi tega, ker poslanci ne želijo glasovati za spremembe volilnega sistema, za spremembe, ki bi uvedle drugačen volilni sistem, kot pa tisti, po katerem so bili izvoljeni. No, naše poslanke in poslanci so to pripravljeni podpreti. Torej, preferenčni glas. In spomnim vas na eno stvar, ki smo mogoče vsi skupaj pozabili. Od leta 2000 imamo mi v ustavi zapisano, da se poslanci volijo po proporcionalnem sistemu, pri čemer imajo volivci odločilen vpliv na dodelitev mandatov kandidatom. 12 let že velja ta ustavna določba, a ni bila realizirana. V zakonu še ni bila realizirana. Torej, mi imamo pravzaprav že 12 let nek začasen volilni sistem, ker ga še nismo uskladili z ustavo. Žalostno je to, da včasih začasne rešitve postanejo najbolj trajne. In ker vsi pozabljate, da ta rešitev samo začasna. Torej, to glede preferenčnega glasu je prvi nujni korak po našem mnenju. Preučujemo tudi možnost odpoklica poslanca. Glede na proporcionalni volilni sistem je to nekoliko bolj zapleteno vprašanje, vendar je vredno razmisleka.
Torej, v tem sklicu imamo že 4 kandidate za poklic poslancev. Imajo tudi imena in priimke. Piše se Vogrin, Marinič, Ambrožič in Simčič. Kot predsednik državnega zbora še enkrat pravim, razmislite še enkrat o svojem odstopu. Razmislite še enkrat o svojem odstopu, ker s svojimi preteklimi ravnanji obremenjujete vse svoje kolege v politiki. Tudi tiste, ki takšnih bremen nimajo. In potem je tukaj še področje sodstva. Jaz bom danes poslal vsem vodjem poslanskih skupin dopis, predlog, da naj še enkrat razmislijo o ustavni spremembi, o uvedbi tako imenovanega poskusnega mandata za sodnike. Na začetku tega mandata smo to že predlagali, se pogovarjali z vodji poslanskih skupin, in takrat se je izkazalo, da 2/3 večine za to ustavno spremembo nimamo. Podprla je celotna koalicija, obe opozicijski stranki pa sta bili proti in jaz mislim, da v luči teh novih sporočil, ki nam jih ljudje dajo, da bi kazalo ponovno razmisliti o uvedbi poskusnega sodniškega mandata. Kaj to pomeni? To pomeni, da je sodnik najprej imenovan za okolo recimo 2 let, da se v tem času izkaže, pokaže, ali je iz pravega testa za sodnika, da tako rečem, ali je sposoben za sodnika ali sodnico in potem je imenovan v trajni mandat. In druga stvar, ki jo pa predstavlja naš minister za pravosodje in javno pravo, je pa tako imenovana mala pravosodna reforma, katera je bistven, čisto na kratko bom povedal, ker bo potem minister malo podrobno razložil, je zelo enostavno. Sodni veji oblasti dati vsa pooblastila in pristojnosti, predsednikom sodišč dati vsa pooblastila, ki jih potrebujejo za vodenje, pooblastila, ki se nanašajo na izbiro sodnikov, na nagrajevanje, na sankcioniranje, vendar hkrati seveda tudi od njih zahtevati odgovornost za rezultate. Vsak predsednik sodišča naj bo odgovoren za rezultate dela sodišča, ki ga vodi. V teh dneh nam je ponovno žal, nam je vaš čas žal, v teh dneh nam je pa še bolj žal, da ni uspel naš predlog za ukinitev državnega sveta. Mi vaš čas trdimo, da je državni svet nepotrebna inštitucija. Izvolitev gospoda Kanglerja v državni svet je bil eden od povodov, ena od iskric, ki so sprožili dogodke v Sloveniji. Ni bil vzrok. Tudi mariborski radarji niso bili vzrok. Vzroki so druge, so globi. Bila pa je to ena od iskric, ki so sprožile ta ogen, ki se širi po Sloveniji. Glede protestov ima državljanska lista zelo jasno stališče, torej ljudem je potrebno prisluhniti. Slaba volja, nezadovoljstvo, revolt ima svoje razloge, ki so utemeljeni. Na drugi strani pa seveda ne smemo dovoljiti, da bi huligani, torej izgredniki, pokvarili te mirne proteste, jih ugrabili in s tem tudi ogrozili življenje in zdravje tistih, ki se v najboljši veri teh protestov udeležujejo. Toliko na kratko in mogoče samo še beseda o še eni ustavni spremembi, ki pa ima po mojem mnenju zelo dobre možnosti, da vendar je vse. To je 90. člen ustave. Jaz sem pred kratkim dobil stališča strokovne skupine o predlogu ustavne spremembe. Strokovna skupina v principu predlog, ki smo ga oblikovali politične stranke, podpira z nekaterimi modalitetami. Strokovna skupina je oblikovala nekoliko drugačen, modificiran tekst. Razlika je predvsem v kvorumu. Namreč originalni predlog je, da se mora referendum udeležiti najmanj 35% volilnih upravičencev, da bi bil referendumski izid veljaven. Predlog strokovne skupine pa je nekoliko drugačen. Da se zakon na referendumu, zavrnjen, če proti njegove uveljavitvi glasuje najmanj 25% vseh volilnih upravičencev in seveda, da je proti večina tistih, ki so se referenduma udeležili. Državljanski listi ta predlog podpiramo in glede na to, da je strokovna skupina zelo soglasna, da imamo torej
konsenz v stroki, pričakujemo tudi konsenz v politiki. Jaz bom še v decembru opravil nekaj neformalnih razgovorov z vodji poslanskih skupin, zato da pripravimo, da se dobro pripravimo na formalno sejo ustavne komisije, ki bo pa 10. januarja. Torej 10. januarja bomo odločali o začetku postopka in pa oziroma odločali bomo v bistvu o vsebini stališč, ki jih bo potem državni zbor sprejel in ki bodo že osnova za tekst ustavne spremembe. Če je politična volja še prisotna, in jaz verjamem, da je, bomo torej zgodaj spomladi, morda že v februarju, imeli to ustavno spremembo pod streho. Toliko.